Pisanje diplome vam je verjetno znano. Izberete si zanimivo temo, mentore in začnete z dispozicijo. V dispoziciji določite cilje, metode dela, hipoteze in tako dalje. To je kar nekaj časa namenite za ta namen in je zato mogoče to glavna razlika od diplomskega izpita, kjer lahko v mesecu in pol zaključite vaše šolanje. Diplomski izpit je primeren za tiste, ki imajo določeno dobro raven znanja, ki ste jo pridobili tekom triletnega študija oziroma ki imate veliko praktičnih izkušenj. Pogoj za pristop k izpitu je povprečje 7,5 v vseh treh letih. Ugotovili smo, da študenti z nižjim povprečjem imajo težave pri reševanju diplomskega izpita in je to precej pomembno, saj lahko k diplomskemu izpitu pristopite le enkrat. Izjemoma lahko ponavljate diplomski izpit, če ste padli le eno od področij, torej če se spomnite, so področje finance, marketing in management, pa še v tem primeru lahko odstopate od pozitivne ocene samo 10 odstotnih točk. V nasprotnem primeru morate se lotiti seveda pisanja diplomske naloge in ne morate ponavljati diplomskega izpita. Pomembno pa je, da na vsa srečanja prijete pripravljeni, se pravi, da analize oziroma študije primerom naprej preberete in pripravite tudi že kratke analize, da lahko delate v skupinah. Diplomski izpit je sestavljen iz diplomskega predmeta in samega izpita. Diplomski predmet obsega 4 obvezna srečanja in na koncu ponavljanje pred izpitom. Čez 3 tedne imamo na koncu izpit, ki traja 6 celih ur, za dvema odmoroma po 15 minut. Da lahko pristopite k izpitu, morate pri vsakem področju, imamo 3 področja in sicer finance, marketing in management, pripravite naloge oziroma oddate pisne analize študij primera oziroma case-ov. Pri vsakem področju obdelamo eno študijo primera v razredu in potem napišete analizo, eno pri vsakem področju pa morate obdelati sami in jih oddati do določenega datuma. Torej, da lahko pristopite k diplomskemu izpitu na koncu, morate imeti oddanih 6 pisnih nalog do točno določenih datumov. Torej, zdi se precej zahtevno, pa kljub temu verjamem, da tisti, ki ste nabirali znanje v triletnem študiju pri nas, imate dovolj osnov, da lahko to izpeljete, še posebej, če imate že praktične izkušnje iz svojega delovanja, se pravi svoje zaposlitve oziroma vodite svoje podjetje. Ugotovili smo, da tisti študenti, ki ste malo dlje časa iz izvenšolskih klopi, potrebujete mogoče tudi malo spodbude oziroma uvoda v sam diplomski predmet, ker diplomski predmet ni ponavljanje snovi iz področja financ, marketinga in managementa, ampak reševanje oziroma vaja reševanja izzivov, študije primera. Vedno bomo dali takšne študije primera, ki jih boste srečevali v podjetjih, tako da verjamem, da to v osnovi ne bi smel biti problem. Vsekakor pa starejši študenti povedo, da bi jim prav prišlo, če bi pred tem ponovili snov. Zato smo pripravili priprave, kjer bomo osvežili snov iz managementa, financ in marketinga za sam diplomski predmet. Želim vam, da uspešno zaključite študij in da vam nove možnosti, ki vam jih ponujamo, pri tem pomagajo. Se vidimo!